Ma danes, kakšno fenomenalno vreme imamo, dež. Zjutraj je bilo tako lepo sonce, zdaj je pa dež in tam vidim, da je ful oblačno, tako da bom mogla počasi jeti proti domi, ker zdaj sem končala delati. Ker zdaj se je malo umerilo, ker do zdaj je fejst calo, se nekaj tako, da prijem lahko do avta, bom počakala, da se malo umiri ta dež, da nam cela mokra. No in zdaj se je umirilo in najboljše, da grem počasi proti domi, ker tam vidim, da je res vse črno, ko po moje bo nazaj padel dež. Ampak res zjutraj je bil ful lepo vreme, ful sonce, zdaj pa katastrofa. V glavnem, ja, družba moja, dobrodošli v novem vlogi. Ja, končala sem delati in zdaj grem domov, študiram, kaj bi si naredila za jaz, ker sem lačna. Ne vem še, v glavnem itak nekaj mehke, kak ne morem grist trdih stvari, tako da gremo domov. Bom zdaj po poti študirala, kaj si bom naredila za jaz. Hej, živjo, družba moja, evo, tole ima prištimano za jutre. Jaz se opravičujem. Si rihtam stvari, ka jutre bom imela kar naporen urnik. Zjutraj grem delat v mojo poslovalnico, končam tam, moram jeti na inventuro. Tako da, ja, pač zdaj tako je. Danes je slučajno prišla tale sprememba, ka ena sodelovka, bi mogla jutri prijeti delat, ker bi mogla jaz biti jutri cel dan od jutra na inventuri. Mislim, cel dan že od jutra bi mogla biti na inventuri. Ampak jo je to posekalo v križi, da jo ful boli in normalno, če te boli, ne moreš delati. Tako da jutri zjutro sem v poslovalnici moji, pa pa, ko končam tam delati, šibam v drugo poslovalnico na inventuro. Tako da ja, jutri me čaka kar pester dan in zdaj sem si lih štimala stvari tle za preobleč, ker jutri se bom pole še v trgovini preoblekla, da ne bom lih v telepih oblačilih, bila pole na inventuri, ki mi je škoda, ki je tak tam pole tiste škatle preklada, še sem pa kje posipa puhem praha in mi je res škoda. Rečemo, bolj lepih oblačil, tako da sem si zdaj naštimala eno trenirko pa eno majico s kratkimi rokavi za jutri, da pole grem na inventuro, tako da jutri zna biti kar pester in dolg dan, se opravičujem svetlobi, ampak make-up sem si tudi že ustranila, ker sem že kar nekaj časa doma in sem še rihtala ene druge stvari, ampak zdaj moram najprej prižgati računalnik in moram jeti, ker sem dan zjutro videla na Instagrami in me firc smatra, ja vem, me boste sovražili zaradi tega, ampak danes je šel polnoči nova pesem in nov videospot od Eminema. Eminem je dal nekaj novega ven in me firbec smatra. In zjutro sem videla na objavu na Instagrami, da je dal nekaj novega ven, sicer že par dni spremljam. Pač, da bo dal nekaj novega ven in ja, danes o polnoči je prišel nov komad ven in tudi nov videospot in zdaj grem gledati na YouTube videospot, ker sem videla se nekaj malega na Instagramu, na storijih, ker so objavljali folk in jaz mislim, da bom pokavala od smeha, ker če je res tu videospot v en sestavu skupaj, že po tistem male, kar sem videla, sem rekla, ojoj, jaz moram to videti, si vzeti cajt, sem zjutro nisem imela cajta, ker sem itak mogla je delati. Tako da zdaj grem tu gledati na YouTube, kakšen videospot je on sestavil skup, po moje, jaz bom crkavala od smeha. Že tisto malo komada, ki sem ga slišala na Instagram, mi je komad ful všeč. In zdaj grem gledati še videospot, ki me prav zanima, kje je ta človek spacko skup. Kolikor sem čitala komentarjev od drugih ljudi, ki so si že pogledali videospot in komad in slišali pesem, no so vsi ve grozno navdušeni in tako da me prav zanima, ja, kje je Marshall tokrat sestavil skup, res, prav res me zanima, kje je on sestavil skup, zdaj kam vas čem jaz postavim, da boste, sicer komada po moje vam, opa,
komada vam ne morem dati za poslušati zaradi avtorskih pravic. Ma dejmo, dejmo saj začetek video spota pogledati, sej verjetno mi ga bo vrklo takoj ven ali pa tudi ne. Dejmo videti, dejmo videti. No, sem da vidim, čakajte sem malo, ker zdaj mi meče še ven tle vaše komentarje, ker danes je petek in je šel tudi novi vlog ven. In mi meče ven vaše komentarje, ma tu bom pole malo kasneje pogledala vaše komentarje, ki ste mi komentirali pod zadnji video. Mene zdaj najbolj zanima video spot od Eminema. Ja. Vse veste, moja fiksacija zdaj trenutno. Evo ga, čakaj, že 5,1 milijona ogledov. O, čakaj, zdaj, da jaz to vidim. Večkem pol ne. I was listening to the album. Good fucking luck, you're on your own. Če sem mogla dati vmes drugo muziko zaradi avtorskih pravic, ej, vredno ogleda. Če je kdo zmožen se staviti, odštekam videospot, je tu Eminem. Vse ste videli po mojemu frizu, koliko sem se režala. Mario Ketač, res vredno ogleda. Res vredno ogleda tega videospota, tako matni slab. Sicer si bo mogla dati prevod od spota, ampak sama vsebina videospota, jaz sem, vsi ste videli, koliko sem se režala, mi sem, oh, Marija, no, tu je prav Eminem, ne, tu je prav Eminem. Uf, itak, zdaj, bom še pet soboto gledala ta videospot, ki mi je res carski. In zdaj moram si narediti, kaj za jaz, ko sem lačna. Oh, fuck, Marshall, no. Neču vam, no, več težila s tem. V redu je. Grem si narediti kaj za jaz, čeprav še ne vem kaj. Evo, končala sem delati. In mi ni treba jeti na inventuro. Jaz sem si pa vse stvari pripravila za jeti iz enega šihta na ta drugi šiht. In so pole punce klicale in ta glavna tudi področna, da ne rabim sploh hoditi. In tako da sem se zdaj odločila, da grem v Interšpar več, ker imam tudi en bon za koristi, da ga imam že več kot eno leto. Grem za eno stvar pogledati v upanju, da še imajo. Sem optimistična. Edino, kar me jezi, je tu
da sem si dala lih za pole, ko sem rekla, ko grem na inventuro, sem si dala grde na pol uničene superge. Ampak dobro, zdaj ne bom hodila domov se preobuvat. Tako da, ja. Grem zdaj na Vič, da vidim, če v tistem Interšpari imajo še skozi tisto, kar imam namen kupiti že ne vem koliko cajta. Tako da grem zdaj pogledati in če dobim, moram se pravi tisti bonu naučiti, ko sem ga dobila. Tako da. In kročamo ledita, držimo pesti, da imajo še tisto, kar sem si zamislila. Evo, najdla, mater, kakšna gužva je, se je začelo malo spraznavati, ampak o, ledi, ki se mi pika polonca sprehaja po avtomobili. Sreča, se res je sreča, ker sem srečna, ker sem dobila, kar sem iskala. Še boljši kuk, ker sem na začetki načrtovala, je res, da je bilo malo draže, ampak itak sem imela še tisti bon za izkoristiti, pole razliko sem plačala. Še z narjem, ne, tako da. Ej, kupila sem si nove zvočnike za računalnik, tiste, ki imam, vse so super, so vse. Sam mene mote to, ki lahko dam na glas, sem tam na računalniki. Ni še dodatnega gumba za zvišati zvok na zvočnikih. In zdaj sem si kupila prav take, ki imajo še gumb, da lahko še zdraven, kar pri računalniki zvišaš zvok, še dodatno na zvočnikih, da lahko zvišaš zvok. Poleg tega sem pole še videla, se reka, ne prav tele si moram vzeti, ker mislim, da spreminjajo barvo, barva, da se spreminja barva na zvočnikah, tako da bomo sprovali doma. Ja, leto svetlito samodejnim barvnim ciklom. In kaj, in si nakupiš zvočnike, si naumen, če si nakupiš zvočnike, ki spreminjajo še barvo, tako da celo koliko, 2 ali 3 leta garancije mislim, da imajo, če sem prav videla, ja, 2 leti garancije imajo, tako da 20 evrov sem dala za njih, no. 10 evrov sem imela, za 10 evrov sem imela bon in tistih 9,99 sem dala pa pole še gotovina, tako da, ja, nove zvočnike imam, sprovamo, ko pridem domov, obvezno in nad soparno je, šibam proti domi, lačna sem, tako da, vesela pa, ko sem dobila zvočnike in pika palonca vidim, da še skozi je ustraja na mojmu avti, tako da, ja, ti kar bodi, pri našo srečo. Evo, zvočnike smo namontirali, zdaj pa ne vem, kako bi bilo najbolj pametno, da pokažem, po moje, da obrnem, da vidimo, kako je, ne. Kakšne so te LED lučke. Se opravičujem, sosedje spet razbivajo, ko ponavadi, ampak zdaj bom začela jaz razbivati, ko bom nakor dala muziko bolj na glas. Se vem, da me bojo prekovali, ma me sploh neč ne zanima, glede na to, kako vam več cele dneve ropotajo. Bom pa zdaj začela še jaz. Zanalašč. Evo, moji novi zvočniki so tukaj zdaj namontirani. Zdaj pa da vidimo, če res kakšno barvo spreminjajo. Ok. Računalnik sem prižgala, ma tukaj iskreno ni nič, ali sem barvo spreminjajo, kadar delajo. Ne vem, čakajte, moram pohruntati, ker zdaj mi ni nič jasno. Bom videla, pa se pole nazaj oglasim. Ja, sem pogruntala, ja seveda, če ti na pržgejših tle od spodej, ki imajo gumb, čakaj, v katero smer, tako, ala, zdaj pa ja. Rdeča, zelena, kaj so dobri zvočniki, rdeča, zelena, modra, kaj so dobri, res mi ni žal, da sem si jih kupila, kaj so dobri zvočniki, bela, zelena, zlata, kaj so dobri zvočniki, res so dobri zvočniki, vesela, happy, evo roza, res, kaj so dobri zvočniki. Zakon. Zdaj pa treba, sem še
zvoki treba stestirati, ne? Ej, zvočniki so zakon. Sicer jaz bi, če bi se dalo, sem se na da bi dala še mečkam bolj na glas, ampak sem ugotovila, da je tudi odvisno od kakšnega videoposnetka, kaj eni videoposnetki so rečmo bolj potihoma posneti, eni so ful na glas, ampak v redu, super so. In mi všeč to, kaj te barve spreminjajo. Čeprav vidim, da zdaj malo zamikam, dela sta levi pa desni. Se rečemo, na levemu se je zdaj že pregledala plava lučka, ki se je na zelene... ne znam govoriti. Zdaj se je na levem zvočniki se prežgala rumena lučka, je na desnem še skozi svete bela, tako da zgleda, da ne je enakomerno, ampak se malo izmenjuje, tako da se preliva iz enega v drugo, ampak mi všeč, mi je ful lepo, no. Tako da, ja, končno sem si kupila te zvočnike, nove sem hotela kupiti že ne vem koliko cajta, sem jih že tudi 500 butov gledala v tem Interšpari na Viči in sem rekla, bom vzela in nikoli nisem vzela, no, in dan sem pa prav rekla, evo, grem kupiti te zvočnike, sem rekla, da tudi mi bolj ne propade, grem jih kupiti in res mi ni žal. Tako da zvočnike sem nabavila, zdaj druga stvar, kar sem rekla tudi, da bi si nabavila, je nov ekran, ker ekran tudi sem rekla, da bi zamenjala. Se tega, ker imam dela, ampak bi rada večji ekran, no, tako da počasi bo vse. Te stare zvočnike jih bom pa itak spravila, ker še skozi delajo, nič jim ne manjka. Tako da te stare zvočnike bom zdaj lepo dala v škatlo, tevih novih. Vam pa lahko pokažem, kakšne zvočnike sem imela prej. Evo, prej sem imela take zvočnike, tele, temičke, ne, sej, bom rekla, niso slabi zvočniki, ne, so ful dobri zvočniki, celo mislim, ja, od Philipsa so. Niso slabi zvočniki, sem res pri tevih nisem mogla dodatno dvigati glasnost, da bi dala bolj na glas in me je tu malo motlo, namesto pa pri tevih lahko, ne, in zato sem rekla, da si kupim nove zvočnike, ker bi rada določene stvari, še posebno kakšno muziko, ne, seveda, ja, bolj na glas poslušala, ker kukor sem rekla, kakšni posnetki so tudi ful potihoma posneti in da sem sploh lahko kaj slišala, tudi na tele sem mogla dati prav maksimum do konca. Pri telih zdaj novih mi je pa fajn to, ja, ker lahko reguliram sama zvok, ne, glasnost, ker ima pač tale gumb, da lahko samo jačeš, ne, ali pa znižaš in pri telih pa ta varianta ju ni bilo, ne, in zato se neka že toliko krat, da bi si zamenjala zvočnike, tako da vesela sem za tale nakup, tele pa itak spravim, ker so še skozi uredi zvočniki. Inače, evo, zvočnike imamo. Zdaj bi bilo pa fajn narediti se kaj za jaz, ker sem lačna, sicer ne vem, še kaj še študiram, nekaj bom. Zunaj je pa tako, enkrat sonce, enkrat oblačno, malo piha, ni pa mraza, no, je kar prijetno, toplo, kvečemu bo nekaj malo tako soparno, ampak drugače lepo vreme. Neč, gremo narediti se kaj za jaz, ne vem, ali bi paštu, ali bi njoke. Študiram, da bi vzela meso za jutri, da bi si jutri naredila malo mesa pa krompirja. Ne vem, bom preštudirala. Puh, kakšna svetloba čudna, o mama mija, prav kar neki. Mogoče bo tle boljši. Čeprav, tudi tle ni, ne vem kaj, glede na to, da je zdaj lih šla nevihta mimo. Mislim, ful se je zlil dež. Malo zdaj še rosi, sem je pa ful oblačno. In iskreno je tudi mraz, jaz ne vem, da je mislil biti bolj toplo vreme, ampak dobro, tudi dež mora biti, ne. Tako lep moj kaktus tle, zmerom večjega tavo, očitno ga bom mogla spet malo skrajšati, ker vidim, da je spet polenih novih teh listkov brgu ven. Očitno ta lokacija mu paše, no, ker ima itak tudi zadosti svetlobe, ki je prav čist zdravem v akna.
Neč, končala sem pospravljati, tudi sem se že stuširala, se je videti, ker imam te moje krokodilčke gor. Čeprav tele tukaj, ki imam, tele mi niso všeč, premejhni so, čudni in mi tudi nadržijo lasi tako, ko je treba, tako da bom mogla zamenjati. Mogla kupiti malo večje, iskreno nisem še najdla take, ki jih jaz iščem. Bom mogla še malo pofepcati. V glavnem, zdaj si delam tam za jaz, ko sem lačna. In nič, pogledam pred računalnik, še nohte si moram zdaj lakirati. Zdaj sem še obesila cune, ki mi je pralni stroj končal. In nič, spet sem bila predna. Lepo očistila in vse. Tako da zdaj pojesti, po malo pred računalnik, po si nohte nalakirati. In jutri pole nazaj delati. Jutri sem sicer popovdne. Pole v torek sem zjutro. Ja, zdaj je malo zbrklano, imamo spet urnik. Ne vem niti še, kaj me čaka ta teden. Ker je ena sodelovka pač na bolniški, se to mislim, da sem napravila. Ker pač jo je zgraplo v križi. In verjetno jo cel teden ne bo. Ne vem, kje bo pole drug, bomo videli. Tako da spet smo se s to sodelovko, ko delamo, smo se zmenili en dan tako, drugi dan tako, ne, da si razdelimo malo. Sicer meni ni problem tudi delati popovdne, mene itak nobeden me čaka doma, ne. Ta druga sodelovka, ko delamo pa skupaj, ne. Ona ima pa tudi otroke pa moža. Valjda, da se njej po eni, ja, bolj se izplača delati zjutro, da je pole popovdne z družino. Mene v kukari tak veste, mene nobeden čaka doma, tako da meni sploh ni problem delati popovdne. In tako da sem jim tudi rekla, da če bo rabila kakšen dan biti več zjutro, da ni noben problem. Neč, dej to pojesto, ne vem, še pa da des. Po moje itak zdaj bo padalo, ker se je čist zaprlo in tako da nimamo kaj delati tudi od zunaj, ne. Zdaj si pa naredim za jaz in pa pa ostale zadeve naprej. Sedim tle odzad za računalnik in uprem YouTube, moj kanal. In eno stvar zagledam, ker sem sam naredila take oči, sem rekla, o, ma, kaj je to možno. In vam pokažem. Zagledala sem tole. Ja, toliko nas je že, toliko me že, toliko ljudi me že spremlja na YouTube, kaj naj rečem. Kaj naj rečem, ko sem, hvala. Hvala. Ne vem, kaj naj vam drugega rečem, kakor, dobro, kakšen bi rekel, vse sem številka, ja, ma, odzad za temi številkami so ljudje, ne, ste vi in, ja, hvala, ne vem, kaj drugega reč, kakor, hvala. Dobro jutro. Dobro jutro, družba moja. Danes sem vas postavila v en drugi vogal, ma se mi lih trenutno telefon fila in zato ste, da vidite drugo perspektivo. Vreme celo noč je tako padalo, tako je padel dež. Zdaj je oblačno, ma, kakor sem gledala napoved za naprej, bo spet dež. Mraz je kot svinja, jaz enostavno ne vem več, kako se obleči. Tudi vlage je ful, tudi tle noter v stanovanju imam ful vlage in me ful mote, no, ker kakor je vlažen prostor, pole tudi toliko bolj čutiš mraz, ne, hladno. Tako da,
ne vem, kdaj sem mislil ustaliti to vreme, čeprav iskreno, mene dež ne mote, ne, jaz pač obožujem dež, ne. Je prav, da je tudi dež, ne, ampak... To, kar je zdaj, je noro. Pa bi razumela, da bi normalno padal. Ampak ne tisto, da se prav zleva, zleva. Ma tako se je včeraj zlevalo popovdne. Lih stuširala sem se, prejem, ko sem se vam oglasila. Je začelo tako padati, ma prav lilo je. Lilo. O, in po vam nisem povedala, še ena stvar se mi je zgodila. Ne vem, če sem vam kdaj pravila. Ma jaz tukaj, kjer živim, smo v bistvu ma čisto zadnja hiša in pole naprej je gost. In jaz tlej tak v poletnem času vidim živali, ni da ni, od srne do lisice sem že videla, ješkov, itak je ful, ne. No, in včeraj lih tlej gledam nekaj skozi okno, tlej v kuhni. Gledam nekaj skozi okno in mimo mojega okna na sosedovo hišo leti en ptič. Ma, zmotilo me je, ker sem videla nekaj rdečega in pole se malo tako nagnem in je ptič sedel gor na strehi. Pravzaprav niti ne na strehi, na balkoni od sosede se je usedel ptič gor na ograjo in pogledam, ki ni bila žolna. In pogledam še enkrat tako dor, ker jaz prav vidim, da je žolna in je bila prav žolna. In iskreno sem jo prvič videla v živo, res žolno sem prvič videla v živo. In jaz isto, žolna, kaj je pa tebe sem prineslo? Tako da, ja, se pole je hitro odletela, ampak sem prav tisto, ker sem videla nekaj rdečega, ma čaki, kaj bi lahko bilo rdeče in pole vidim, vidim žolno in še nisem bila sigurna, no, ka pol sem šla prav pogugljati in ja, je, žolna je črno-bela in en del, mislim, da spodnji del ali rep ali ne vem, kako ima rdeče barve. Jaz isto, žolna? V glavnem, ja, mislim, sem sem debelo pogledala in nič ni bilo jasno. Tako da, ja, v glavnem, vreme je, kakršno je. Se po moje se bo počasi ustalilo, ampak jaz mislim, da bo tako zdaj je mrzke skozi ta dež in pole, če mene vprašate, bo kar nekrat taka vročina udarila ven, da bomo gagali od vročine. Ampak dobro, bože. Ne, če jaz zdaj tle spijem kafe do konca, pa malo piškotko zdravim jem, jem tele, si jih itak namakam noter, da rato jo mehki, ker če ne, itak veste, da... Čeprav, zdaj te dni me malo manj mote, ampak ne, ko me res čaka, da grem zobozdravniki, da začnem to rihtati, ker sem opazila, da imam kakšen dan tudi probleme z govorjavo, da prav težko tudi kakšen dan govorim, se mi kar hoče zatrkniti jezik. Ah, ja. In nič. Pol se bo mogla čez eno uro jeti tak štimat, kar grem delat, dan sem popovdne. In to je to, no. To je to za danes, bomo videli, kaj se bo čez dan dohajalo. Kar dan se je lih dobro začel. Tako da, tudi če je tako vreme, pričakujem, da bo lep dan, se ga moramo narediti, ne, da bo lep. In to želim tudi vam. Hej, pardon, živijo, družba moja. Si delam lih za jest, tako da, ko sem lačna, ko sem dobro urco od tega prišla domov iz službe, sem bila tudi že pod tušem, sem se stuširala in spravila kuhno, se verjetno šli še tudi, da mi dela tudi pomivalni stroj, ki je bil čist poln, sem zalaufala.
In ne, če zdaj si delam za jaz, danes je tako smešno vreme. In cvet je sonce, in cvet je dež, pa spet sonce, pa spet dež. Sploh na vejke bi se odločilo, da bi delalo. Soparno je pa tok, taka sparina se čute. Pardon, kje se mi je zdaj nekaj zataknilo? Moram malo piti, ker imam čisto suho grlo. Ja, tako da je prav smešno to vreme, res dejansko ne vem. Zdaj sem imela dva dni dolg rokav oblečen, ki je bilo zjutro, pa zvečer je ful hladno. Jutre si bom dala kratki rokav za službo, tako da ba je, da jutre bo lepo vreme pa toplo, bomo videli, kje bo, če bo res lepo ali bo tako kot danes. Adijo pamet. Vlane sem vam hotela nekaj pokazati. Tole svečo. Če se spomnite, ko sem vam jo pokazala v prejšnjem blogi, ko sem jo kupila v Tediju. In včeraj sem jo hotela prižgati in jaz noter nekaj najdem in vam zdaj pokažem. Evo, hotela sem jo prižgati in jaz noter zagledam tale kos aluminijaste folije. Sem rekla, in kje je zdaj ta kos aluminijaste folije tle noter? In pole grem čitati, ne vem, koliko je videti tle, ampak surprise piše jewelry, v glavnem collection. In jaz tu sploh nisem dala glihe, videla sem tole vrisco gor, da je naslikana. In pole grem včeraj čitati in vidim, da tle piše, da je kao tle noter nek nakit. Zdaj, ali je vrisa, ali je kaj druzga, ne vem, nimam pojma, v glavnem, ja, ok, sem bila ful presenečena, res nič mi ni bilo jasno, ok, če nekaj, zakaj jaz že prej tega nisem opazila, ma dobro, pustimo podrobnosti. V glavnem, ja, noter me čaka neko presenečenje, sicer bom pestila, da se še malo stopita vosek, da bom lažje prišla do te folije, ker zdaj ste videli, je še kar nekaj voska še okrog, tako da ne bom zdaj tisto trhala pa tudi, da bi prišla do tizga koščka. Ja, in mi ni bilo čist nič jasno, sem neka, ok, kaj je ta folija noter in pogrem čitati, ja, da je pač, dobiš neko darilce noter. Sploh nisem vedela, ok, bomo videli, kaj bo, čeprav jaz bom neka, nisem ne vem koliko od nakita, ja, vsako toko cajta si dam, rečmo za pestencu, ma si dam gor za pestencu od možatu, če kam grem, poročni prstan, ga imam skozi na roke, ma ka prijem do moji službe, jaz avtomatsko dam ves nakit dol, tu duhane, ka si dam gor, ka prijem do moji službe, si dam dol. Verisce iskreno že dolgo nisem nosila, ma tudi če jo nosem, res jo imam sem za posebne priložnosti, ne tudi, da bi imela za vsak dan. Tako da bom prav videla, kaj sem dobila, sicer moje to, kaj dosti izdržalo na bo, ali pa, verjetno ponavadi take stvari, ratajo hitro črne, ne vem, bom videla sploh, kaj sem dobila, no. In vam bom pole magar pokazala, kaj sem dobila noter v tej sveči. Ampak sploh res nisem vedela, da je noter presenečenje, nisem dala res niti glihe, ki piše gor na sami sveči. Videla sem ja tisto risbico, da je ogorelca narisana, sem rekel, ok, mogoče je to sem tako narisano, nisem šla niti čitati, kaj piše, sem šla sem prečitati, kaj še von je, ne. Ma da je pa noter presenečenja, res nisem dala glihe, tako da če bo kakšne zanimalo, kaj me boste zihar vprašali, v Tediji sem dobila to svečo, tako da, če ste imeli srečo, da še kje v Tediji najdete te sveče. In nač, tako da, dan se je tak tork, moram zaključiti tale vlog, tako da, če ste prišli do konca tega vloga, komentirajte z emojijem. Zvočnik sem že pogledala, da emoji zvočnik ga ni, je pa oni kao, ja, tisti zadat glasnost, tisti kao zvočnik, ki pride pri računalniki, zadat na glas. Tako da tisti vem, da je, da komentirajte s tistim, če pa slučajno še tistega ni, pa komentirajte z enim emojijem od nakita, ki je že sem vam zdaj to pokazala. Tako da, nič, jaz se vam zahvaljujem, ker ste gledali tudi tale vlog. Hvala za 800 naročnikov in da se številka še viša. Hvala, hvala, hvala.
In noč uživite, imejte se lepo in se vidimo v naslednjem vlogi. Čau!